Heroji Furajo pižamah je neka nadgradnja. Ne? Mi smo zdaj 10 let je ta projekt star oziroma zavod Vozim in 10 let že zelo, zelo uspešno hodimo opozarjati dijake po osnovnih in srednjih šolah o projektu oziroma o nevarnostih nepravilne vožnje. No, kakorkoli že v lokalni skupnosti nam je seveda mar, kako se naši ljudje po občini tudi širše gibajo, torej način življenja je v bistvu gibanje in ob tem se seveda dogaja marsikaj in zato je prav, da vedno, kadar je le mogoče, opozarjamo na to, da je način življenja tak, kot ga danes imamo, vendar le vsaj posredno prinaša tudi potencialne nevarnosti, da se nam kaj zgodi. In če pridejo ljudje, ki opozorijo na to prav z lastno izkušnjo, ki so jo imeli, zato ker niso upoštevali pravil, takrat, ko se jim je to zgodilo, potem je to nekaj, kar kaže podpreti in danes sedimo skupaj in na to temo tudi razpravljamo, pogovarjamo se o tem, kako pomembna je prometna varnost, kako pomembno je, da ne vozimo pod vplivom opojnih substanc, kako pomembno je, da smo ob samem premikanju, naj si bo to peš, kolesom, avtomobilom ali kako drugače osredotočeni, da v prometu nismo sami. To je neka osnovna ali pa osnovni motiv tega, zakaj občina oziroma lokalna skupnost je dolžna in je prav, da to podpre.